nekaj razumela? Ne, ja, nekaj. Poznaš? Zakaj pa ni tvoje znaje? Zdaj pa bomo šli počasi, oni, oni pojemo besedo za besedo vzamemo. Očefa maluknjo na gumi, očefa maluknjo na gumi, očefa maluknjo na gumi, a mi jo bomo zaslikali svečini gumije, a mi jo bomo zaslikali svečini gumije. Potem maluknjo na gumi, potem maluknjo na gumi, Bravo! Bravo!